Spoštovani, na današnji dan se spominjamo vseh tragičnih preminulih in poškodovanih v prometnih nesrečah. Neizbrisne tragedije so opomnik, kako malo je v prometu potrebno, da se življenje lahko nepredvidljivo, hitro konča ali korenito spremeni. Z bolečino, ki jo razumemo tisti, ki smo sami doživeli takšno tragedijo najbližnega, so naše misli danes v spominu na tiste, katerih pot se je končala nenadoma, brez slovesa. Svojcem, bližnim in prijateljem se poklanjamo z iskreno željo, da bi imeli za to neverjetno težko preizkušnjo vso oporo. Za dolgoletna, neutrudna prizadevanja, ki jih izvaja Zavod Varna pot, se iskreno zahvaljujem Zavodu Varna pot, predsedniku gospodu Robertu Štabi. Na ta dan nas še bolj žalosti, da se je v letošnjem letu kljub stalnim opozorilom in akcijam na terenu, prizadevanjem policije, vseh organizacij, ki skrbimo za varnost v prometu, krivulja smrtnih prometnih nesreč obrnila navzgor. A v preteklosti smo že dokazali, da znamo in zmoremo drugače. Lanski december se je vpisal v zgodovino kot prvi mesec v zgodovini Slovenije brez smrtnih žrtev. Vsak dan, ki mine brez poškodb in brez najhujših posledic v prometu, je dan upanja, da je vizija nič uresničljiva. Slogan Spominjajmo se, pomagajmo, ukrepajmo je letos v ospredju ukrepanja postavil območja umirjenega prometa in s tem apelira na pomen nižjih hitrosti. Najhujše posledice, zlasti pri pešcih in vseh drugih izpostavljenih udeležencev v prometu, je mogoče preprečevati prav z uvedbo območij umirjenega prometa. Človeško življenje je neprecenljivo. Izpostavljenost ranljivih skupin v prometu pa je izjemna. Nekateri mednarodni podatki izkazujejo, da je povečanje števila smrtnih žrtev na cestah tudi odraz prevladujočih vozniških vzorcev, ki so se v času pandemije v primerjavi s prejšnjimi leti bistveno spremenili in se odražajo v bolj tveganem vedenju v prometu. Zato na ta dan znova prosimo, naj vsi udeleženci v prometu varnost na cestah jemljejo skrajno resno in odgovorno. Bodimo pozorni do ranljivih udeležencev. Odpovejmo se uporabi mobilnega telefona med vožnjo. Vožnji pod vplivom alkohola. Spoštujmo vozne razmere in predpise. Predvsem pa prilagodimo hitrost. Območja umirjenega prometa nam zapovedo prav to. Znižajmo hitrost, umirimo tempo, bodimo pozorni. Vsem svojcem in bližnjih preminulih v prometnih nesrečah pa v svojem imenu in v imenu Agencije za varnost prometa izrekam globoko sožalje. Hvala lepa.